Življenje muzikantov in pevcev je res večkrat ubrano na veselo, kot pa na žalostno noto. Zgodi pa se, da včasih le ne gre tako, kot bi želeli. Ko so fantje ravno hoteli pripraviti koncert ob 10-letnem jubileju, pa so se morali žal za vselej posloviti od prijatelja, kitarista Braneta Cekute. Tale valček bo v njegov spomin. Tam za vasjo, gitaro nežno se je slišalo. Včasih pod večer tam za vasjo, petje fantov je odmevalo. Včasih pod večer tam za vasjo, smo se zbirali z vseh strani. To je bil lep čas tam za vasjo, s kitaro fantje smo prepevali. Yeah.